Nahajamo se torej v hiši sadeži družbe Murska Sobota, kjer v kratkem ponovno pripravljajo eno zelo zanimivo akcijo. Več o njej pa boste seveda povedali moji tokratni sogovornici. Gospa Klara, vi ste vodja hiše, z nami je tudi gospa Anja. Torej akcija Zapišimo spomine. Gre za vse slovensko akcijo, ki se letos izvaja že tretjič, v tretji izvedbi. Pri nas prvič oziroma pri vas? Ja, pri nas je prvič. Akcija je pri nas pač letos prvič. Odločili smo se, da bomo izvajali en teden. In sicer bo to drugi teden med 9 in 12 uro pri nas v hiši. Akcija je zelo en tak lep spomin, lepa gesta za beleženje spominov starejših. In kot medgeneracijska hiša nam je to seveda bilo praktično položeno v roke. Dobili smo eno pobudo preko maila in potem mene je to takoj pritegnilo. Malo sem pogledala njihovo spletno stran, videla sem, da je večino zapisov bolj z drugih regij, da naša malo manj zastopana in sem si pač zadala, da to pač moramo spremeniti, ker tudi pri nas je ogromno ljudi, ki ima ogromno stvari, lepih zapovedati. In je pomembno, da se take stvari zabeležijo. No, točno tako. Pobudnik te akcije je sicer Zavod Dobra pot. Oni prihajajo iz Primorske, mogoče imate kakšne informacije, s čim se oni sploh ukvarjajo oziroma s kakšnim namenom pripravljajo to akcijo? Namen je ravno beleženje spominov starejših. Oni so pričevalci spomina, živi pričevalci spomina. In se mi zdi to toliko bolj dragoceno, da zdaj, ko imamo te ljudi, da nam lahko povedo o svojih izkušnjah, da jih lahko vprašamo, da lahko damo pod vprašanje, da nam ni treba leteti nekam v knjižnico pa to raziskovati. Knjige ne moreš vprašati, osebo pa lahko in lahko pridejo zelo zanimive zgodbe z tega. In pa to mogoče tudi bolj zabavne, kot pa v kakvi knjižnici. No, sigurno, ja, sigurno. Živ stik je vseeno, ne? Nekaj drugega, nekaj povsem drugega, gesta zelo lepa. Povejte, kako ste sploh prišli na to idejo oziroma do tega sodelovanja z zavodom? Kot pravim, so nam poslali eno sporočilo preko maila. Ne vem sicer, kako so nas našli, ampak verjetno je njim tudi interes, da se res to prenese po vsej Sloveniji in so verjetno iskali tudi medgeneracijske centre in smo kot taki tudi to dobili. Seveda sem jaz potem takoj v sklopu slovenske filantropije to poslala še drugim našim medgeneracijskim hišam, ki so tudi kar zagrabile to, tako da bomo kot slovenska filantropija to kar zagrabili, no, naj tako povem, in mislim, da tudi okrepili njihova izdajanja teh zgodb. Te zgodbe se sicer zapišejo v eno aplikacijo in potem se objavijo na spletni strani, tako da imajo praktično vsi dostop do tega. Zdaj rekli sva, pričenjate že kmalo, v prihodnji teden, izvajali boste od ponedeljka do petka oziroma po dogovoru. Gospa Anja, vi boste tudi sodelovali, mogoče kakšna beseda, kakšna bo vaša vloga pri tem, kaj se bo dogajalo, kako bo vse skupaj potekalo? Vabljeni so predvsem starejši, zato da bodo lahko povedali svoje zgodbe, da jih bomo potem naknadno lahko zapisali v aplikacijo. Lahko pa se udeležijo tudi mlajši in pridejo poslušati. To bo pa izgledalo tako, da pač, ko bodo prišli starejši k nam, jih bomo povabili v jedilnico, na kavo ali čaj, da se najprej spoznamo, da se sprostijo in bomo potem njihove zgodbe skozi pogovor tudi posneli. No, super, zanimivo. Se pravi, vi boste tudi koordinirali malo vse skupaj. Yeah. Ja. Imate že kakšne ideje? Trenutno še ne. Poskušali se bomo že kak dan prej z tistimi starejšimi, ki pridejo, povedati svoje zgodbe, dogovoriti glede teme, zato da bomo potem lažje izpeljali pogovor. No, tako zdaj bo vsak dan kakšna tema določena ali je čist prosto, vseeno? Mislim, da bo kar prosto, gotovo pa je fajn, da so stvari tako zastavljene, da ne bo samo ena na ena, ampak bodo vedno več naenkrat skupaj kot ena čajanka, kot eno kofetkanje recimo in da potem tudi lahko drugi se spominjajo, recimo enem pove neko prigodo in drugi pojo, ja, mi smo pa to delali tako ali pa to je bilo pa tako
in da res pride do enega takega družabnega, sproščenega pogovora. Zgodbo bo pa potem Anja zapisala v naslednjih tednih. Zgodbo bodo tudi dobili udeleženci prej za prebrati, tako da bodo lahko kakšno stvar še popravili ali pa dodali, če bodo želeli, in potem bomo to potem na mestu njih mi tudi objavili. Sicer je stvar taka, da lahko tudi sami zapišejo te zgodbe, na strani Od dobre poti zapišimo spomine, so že zgor tudi primeri, tudi povabimo starejše k temu, da mogoče prinesejo kakšne stare slike, kakšne stare albume, in mogoče še zdaj niti ne vejo, o čem bi se pogovarjali, prepričana pa sem, da kak bo se nek pogovor začel, tako bodo tudi kar zgodbe letele na plan. No, običajno je tako, ne? Ena ideja porodi drugo in se vrti vse skupaj. Ja, hiša Sadeži družbe, večgeneracijska hiša, ki usmerja veliko zadev, veliko projektov, zanimivih, različnih. Kakšna je pa dobrobit tega, te akcije? Res probamo vključiti čim več različnih generacij in to ne samo skozi naše medgeneracijske delavnice, ampak tudi skozi razna druženja, kot je recimo tole. Zdi se mi zelo pomembno, da so starejši aktivni člani družbe in kot taki imajo tudi veliko zapovedati. Skozi svoja življenja so marsikaj videli, doživeli, časi se v zadnjem času zelo hitro spreminjajo, in zdi se mi tudi zelo pomembno, da se mlajši lahko od njih kaj naučijo, da vidijo, da ni svet samo to, kot je v trenutni obliki, ampak da se stvari spreminjajo in da bodo nekoč tudi oni starejši in bodo tudi oni mogoče povedali pa kako zgodbo o tem, kako je bilo nekoč. No, super. Zdaj izvaja se tretjič. Imate mogoče kakšne povratne informacije, kakšni so bili odzivi, rezultati v prejšnjih dveh letih? Koliko vem, so to akcijo tudi prijavili in so dobili neko nagrade že za te stvari, vendar mi gremo to kar odprtih rok. Nismo želeli biti obremenjeni z nekšnimi drugimi izkušnjami, ker pri nas je pač drugo okolje, mi imamo itak veliko izkušenj z starejšimi in bomo to speljali po naši navadi. Prepričana pa sem, da bo to tudi v skladu z njihovimi načeli. No, super. Pa pomembno je, ne, da se kulturna dediščina Pomurja, Prekmurja ohranja, da živi tudi v takšni obliki. Zagotovo zelo veliko dejavnosti, kot smo že povedali, kaj še pripravljate v kratkem v hiši Sadeži družbe? Zdaj največja naslednja akcija je Dan za spremembe, to bo 6. aprila. In sicer je letos pod temo Najbolj zlata je prostovoljska lopata. In kot tako bomo tudi našo akcijo usmerili malo bolj na neko vrsto lopatanje in sicer bomo uredili naše zunanje prostore, da bodo bolj prijetni za druženje. Skozi lansko leto smo malo opazili, da nam manjka še mogoče kakšen kotiček za druženje v našem vrtu. In smo se odločili, da bomo probali speljati čim več nekih zastavljenih načrtov. Ta naš podhod, ko se pride k nam, bo dobil malo novejšo podobo, poslikali bomo na novo steno, da bo pač malo bolj privlačna, pa tudi na temo enakosti in prostovoljstva. Potem želimo narediti ta kotiček za sedenje, ki bo tudi iz recikliranih materialov in bo tudi primerno za kakšne družabne igre. Pa tudi naš vrt želimo malo popestriti, da bomo imeli še kakšno zelišče več, ki nam bo delalo dobro voljo. No, prava spomladanska osvežitev. Zdaj še sva pri akciji beleženja spominov. Se lahko še kdo priključi? Seveda, vsak se lahko priključi, ki se počuti nagovorjenega. Kot je že Anja povedala, so to lahko tako starejši, kot pa tudi mlajši. Mlajši se lahko tudi ponudijo kot zapisovalci, kot prostovoljci. Starejši pa dejansko vsi, ki imajo kaj zanimivega zapovedati. Mogoče pa to tudi en poziv tistim, ki imajo starejše doma, pa vejo, da imajo kakšne različne lepe zgodbe zapovedati in je pač fajn, da bi se to zapisalo in slišalo, da jih malo spodbudijo, jih enostavno pripeljejo k nam, lahko tudi pridejo zraven, če so malo bolj sramežljivi, da imajo neko podporo in bomo se pač skupaj družili pa kakšno stvar zapisali. Lepo bi bilo, če se nam prej
prijavite, da ne bodo prišli vsi na isti dan, da bomo lahko nekako oblikovali nekše smiselne skupine po 2, 3, 4, da bo potem res vsak tudi slišan. Zato bi prosila, če se lahko prijavijo ali na internetni naslov ali pa po našem telefonu. Ja, hvala lepa za pogovor obema. Jaz vam želim zelo veliko zabeleženih, zanimivih zgodb. Hvala lepa za obisk pa lep pozdrav vsem. Hvala.